Župana mestne občine Velenje in občine Šoštanj sta 11. septembra sklicala skupno izredno sejo občinskih svetov na temo nadaljnega delovanja termoelektrarne Šoštanj in premogovnika Velenje oziroma o prihodnosti šaleške energetike. Problematiko so svetnicam in svetnikom predstavili kar trije ministri, državni sekretarji, direktori holdinga Slovenske elektrarne, termoelektrarne Šoštanj in premogovnika Velenje ter predstavniki zaposlenih v Tešu in premogovniku. V nadaljevanju si lahko ogledate, kaj so na seji povedali najbolj odgovorni za prihodnost šaleških energetskih družb in za prestrukturiranje Saša premogovne regije. Absolutno pozdravljam sklic te izredne seje obeh mestnih svetov. To na sezadnje je bila tudi na en način skupna pobuda in pa tudi logična posledica, če želimo delovati odprto, transparentno in jaz vedno rečem tudi iskreno. Vedno sem tako deloval, in vedno bom tako tudi deloval. Do zdaj mi ni bilo mogoče očitati, da bi imel kakršnokoli skrito agendo. Sem pa tudi po naravi inženir, zelo rad imam številke, zelo rad imam preverjena dejstva in še takrat operiram s temi dejstvi v javnosti. Zato smo izbrali primeren trenutek, ko so bila vsa dejstva, vsa številke preverjene, ko so bile verificirane. Pa ne enkrat, večkrat, se strani vseh deležnikov, ne na naši strani, na strani ministrstva, ampak bolj na strani tistih, ki so zelo zadolženi. Imamo cel skup deležnikov, situacija je zelo zapletena, daleč od tega, da bi bila enostavna, ampak konec koncev velik problem se vedno da razdeliti na manjše probleme, zadolžiti naloge in da se vsak deležnik, ki je za to zadolžen, kompetenten, ta manjši problem reši in na koncu se lahko reši tudi velik kompleksen problem. Sam osebno sem že večkrat rekel, da ta problem, jaz rečem temu termodivizije, pa tukaj je mišljeno premogovnik Velenje, termoelektrarna Šoštanj skupaj, da je v bistvu problem ne samo energetski, absolutno tudi problem ogrevanja, predvsem je tukaj regionalni razvoj, to danes tudi dokazuje izredni sklic obe dveh svetov, to je predvsem tudi gospodarski problem. Ima lahko zelo slabe gospodarske posledice. Seveda je tudi socialni problem lahko, če ne bomo postopali tako, kot moramo. Predvsem pa je to finančni problem. Jaz sem prepričan, mene so prepričali, pa so rabili nekaj mesecev, predvsem pa cel dopust, uprava HSE in predvsem Slovenski državni holding, da so prišli s pisnimi, preverljivimi in dokazljivimi informacijami, da druge poti ni, da če želimo zadostiti pravičen prehod, da potrebujemo interventni ukrep. Žal je v Sloveniji zelo veliko povezano, da potrebuje marsikakšen ukrep zakonsko podlago, ustrezno zakonsko podlago, ne samo podzakonsko, da mogoče iščemo neke alternative, bližnjice, ampak da premostimo na nek način, da pridemo do dveh zakonov, ki jih je današnji voditelj že omenil, zakon o postopnem zapiranju premogovnika Velenje, ki mora imeti odkana vsa načela pravičnega prehoda, tako je tudi mišljeno po strategiji o izstopu iz premoga in pa predvsem najbolj pomemben zakon, zakon o prestrukturiranju te regije. Da se dolgoročno preslika ta regija z zelo jasno iniciativo bleščečo prihodnostjo in da imamo tle perspektivo za to, da bodo lahko ne samo ljudje, ki so tukaj, tudi tisti, ki so mogoče že odšli, se vrnili in dali poseben lesk dolini. Nobena skrivnost ni, odkot jaz prihajam, zato mi je to še posebno pomembno. Je pa res, da en minister v 20-članski vladi, to vem, da gospod minister Han, in moj kolega, oba dva to natančno vesta, in tudi načela pravičnega prehoda, sreča ali nesreča, dotika se več ministrstv. Jaz jih lahko naštejem vsaj šest. In na koncu je vlada tista, ki bo morala stopiti, vsak bo moral svojo vlogo odigrati. Jaz jo bom, jaz jo že igram. Prepričali so me, mogoče župana Velenja še ne, jaz sem ga pozval, ali najde lahko alternativno rešitev, rekel, da bo preveril tudi s svojimi pravniki, ali obstaja kakršnakoli druga pot,
kot ta, ki smo jo obrali. Tako kot je on mogoče se počutil, pa kakšna druga ekipa, da smo bili postavljeni pred dejstva 3. septembra ob 8. uri zjutraj. Zakaj 3. septembra? Ker nekatere stvari so se 2. septembra zgodile. Ampak vseeno. In smo jih nekateri tudi slišali, šele takrat prvič. Tudi sam. Lahko bi mogoče se jaz najprej s tem seznanil, moja ekipa, nekaj časa zgubljali, ampak vrag je šalo vzel. Na žalost so postopki, ki so se že začeli znotraj skupine HSE oziroma SDH-ja, ki je popolnoma neodvisno korporativno upravljanje in v katerega jaz kot minister nimam pristojnosti, nimam pooblastil in tudi je prav, da jih ne, ker takoj se drugi deležniki oglasijo, KPK in tako dalje. V to ne bi zahajal, ampak ko smo bili pisno obveščeni, ima vedno vsak minister 2 možnosti. Ali odreagira ali ne. Verjemite mi, da si nisem želel, pa tako kot noben drug minister, mogoče tudi kakšen pred mano, da bi se ukvarjal s to problematiko. Dajmo je potisnati naslednjemu ministru v roke. Bo on reševal. Bližamo se volitvam. Dajmo probleme na stran, pa se mogoče z lepimi izzivi ukvarjati. Moja narava v preteklosti ni bila takšna. Konec koncev gre za usodo ali pa perspektivo ogromnega števila ljudi. Veliko interesov je bilo v preteklosti in veliko jih bo tudi zdaj in verjetno jih bo še več v prihodnosti. Ampak fokus mora biti pa samo eden. Pravičen prehod. Danes je bilo večkrat povedano, opevana beseda, mogoče vsakemu pomeni drugače. Pravičen prehod pomeni sigurno, da nobeden ne bo spregledan, absolutno. Načela pravičnega prehoda morata biti v oba dva zakona, ki sem jo prej omenil, odkana. Jaz vem, da ekipa ministra Jevška dela maksimalno s pospeškom od zadnjih 14 dni, tako kot tudi ministra Novaka, ministrstvo za naravne vire in prostor, da se ta dva zakona čim prej dostavita. To se pa strinjam, marsičemu se strinjamo z županom, ta dva zakona sta ta glavna. Ta dva zakona sta tudi predvidena v strategiji in ta dva zakona dajeta novo perspektivo Šaleški dolini. Ampak jaz sem bil obveščen, tako kot sem prej rekel, z novico, na nek način pred dejstvom, da tako kot zdaj poteka situacija znotraj HSE-ja, se strani deležnikov uprave HSE-ja, Slovenskega državnega holdinga, da s 1.1.2025 ne gre več naprej. Če temu tako, če temu verjamemo, pa danes že nekaj tednov čakamo, še ni prišel, da bi bila kakršnakoli druga alternativa, če temu tako, da ne gre več tako naprej, je treba najti novo pot. Še vedno, temelji na tem, da nas morajo tisti, ki so preverjali za slovenskimi in tujimi strokovnjaki, pravnimi, davčnimi, finančnimi, nekaj mesecev, tukaj so bile različne dezinformacije, so rekli, tako ne gre več naprej. Veliko omejitev, veliko zakonodaje, tudi evropska zakonodaja, da ne gre več tako naprej. Pa če tudi bi si jaz želel, dejmo problem HSE-ja, vse se je reševal iz leta v leto, pa mogoče preživimo do volitev. Veliko problemov, nekateri me že hecajo, da sem minister, ki ne bi vse probleme v energetiki zdaj v tem mandatu reševal, ampak to zdaj, ker ne bežim od problemov. Treba jih je rešiti, ker problem v prihodnosti bo zagotovo večji, kot je danes. Jaz vem, danes je večji problem, ker ga moj predhodni ali pa dva predhodna ministra nista zagrabila, pa sta ga potisnala naprej, mačkano pogasila. Predvsem pa ena stvar, ki je pa ne morem spregledati. Problem ali pa izziv v prihodnosti bo za ljudi iz tega okolja tako velik, da si ne moramo privoščiti pogledati v stran. Ne moramo si. In ga moramo reševati. Moramo si pogledati iz oči v oči in naliti čistega vina. Jaz samo osebno menim, in tle sem iskren, interventni zakon kot premostitev, da sploh popridemo do tja, do pravičnega prehoda. Ker če interventnega zakona zdaj ne bo, pa verjemite mi, da ga nimamo niti enega člena napisanega 3. 9. septembra. Niti enega člena. Ker nismo o tem razmišljali. Danes imamo nekaj členov že napisani, ker vsak dan sedim tudi danes, zvečer imam na to temo sestanek, ravno zato,
ker je potrebno delati hitro in učinkovito, ker zakon skozi vlado z vsemi temi postopki, pa skozi parlament, to traja, recimo v porednem postopku 9 mesecev, po nujnem gre pa hitreje. Ker zakon predvideva tudi nekaj podzakonskih aktov. Vse se mora pa zgoditi do decembra. Torej imamo časa, dobra 2 meseca še. Mar si kakšna druga prioriteta je šla v stran, ker je bolj to pomembno, ampak ne glede na to, da so se določene prioritete zamenjale naše ministrstvo, to ne pomeni, da tisto, kar mora biti narejeno, da ne bo narejeno. Tudi sem obljubil obema, to lahko oba dva potrdita župana, pa tudi sindikalisti, ko so bili na sestanku, predstavniki sindikatov, da bo ta proces vključujoč. Da bomo poskušali vas vključiti zraven, ne zdaj, ko je še premalo členov, ampak takrat, ko bo zrel osnutek, da ga boste lahko presojali. Absolutno. Ampak tukaj bo treba, že zdaj naprej povem, tehtati med časom, ki se ga bo nekdo vzel, da bo preučeval vsebine in pa da bom pravočasno sprejel zakonodajo. Ta zakon, če se ne sprejme pravočasno, bo prepozno. Se lahko začnejo in postopki in se bodo začeli postopki, ki so nerevezabilni, nepovratni. In to je želim preprečiti. Še enkrat pod predpostavko, da je situacija neizbežna. To pa smo dobili pisno. Svoji deležniki so svoje odelali. In če gremo zdaj v drugo smer, da se interventni zakon rešuje nastalo situacijo, potem sem prepričan, da v nekem času šteto v tednih bomo tudi župana Velenja prepričali, da si ne želi insolvenčnih postopkov te dveh družb, ki lahko rezultirajo oziroma eskalirajo v nepredvidljive posledice. Zato mislim, da je to prava pot. Seveda je pa tukaj, to pa ima tudi prav, da vnaprej dajati glasove je pa neumno, je pa nelogično in tudi nesmiselno. In seveda treba vedeti vsebino. To je eno je pot, pa zakaj? Drugo je pa kaj bo v zakonu. Nismo še tam. In treba bo napisati seveda v tem zakonu tudi pravilno vsebino, da si kupimo čas, zato da lahko pridemo od drugih dveh zakonov, da družina dobi perspektivo. Ne smemo pozabiti, da je TEŠ edini vir ogrevanja za več kot 35.000 ljudi. Edini, ni alternative. Tudi to drži, da se je premalo delalo na prestrukturiranju začetek te vlade in pa prejšnja vlada, ko je se obvezala v strategiji v 6 mesecih. Ok, bile so volitve, ok, bila je energetska kriza, ne? Ampak vseeno smo tukaj nekaj mesecev zagotovo zgubili, ne strinjam se pa s trditvijo, da smo zgubili leta, ampak vendarle smo imeli zelo veliko sestankov na to temo in je bil velik napredek narejen. Ideje so, tako da tukaj bomo zagotovo tudi v prihodnosti morali pospešiti. Finančni problem se rešuje z denarjem. Ne z inovativnostjo, ne z pravnimi sredstvi, ne z raznimi drugimi prejemi, ampak potrebe na denar. Po podatkih oziroma informacijah, ki sem jih uspel pridobiti se strani HSE-ja, se ta denar danes za termodivizijo zagotavlja znotraj skupine HSE. S prvim, kot rečeno, temu več ni tako in se ne sme, ker se nihče ne bo več po to podpisal. Ampak denar bo pa treba vsem zagotoviti. HSE brez termodivizije bo imel po mojem leto 2025 ravno toliko, da lahko tudi pokrije. Prejduciram. To so plus minus 10 milijonov. Ne me zavleči za besedo. Ampak treba je narediti zakonske podlage, da samo računovodsko drugače speljemo. Seveda mora biti vse skladno z evropskimi pravnim redom, slovenskim pravnim redom. To bo treba zelo paziti. Dovoljene, nedovoljene državne pomoči, mnenje, zakon o javnih financah. Skratka, tle je zelo velik, vse veste, da imamo pravni red, ki je zelo zakompliciran. Paziti bo treba. Ampak še enkrat, ta zakon je tudi zato potreben, da pridemo do drugih dveh zakonov in da zadostimo to zimo, naslednjo zimo
stabilno financiranje, da se ne zgodi nekaj, kar si nobeden od nas ne želi. To so pa zaposlitve, ki jih je treba absolutno varovati, absolutno, in pa ogrevanje, ker vemo, kaj se dogajalo v preteklih zimah, vsako zimo je bilo ogrevanje, oziroma pač cena ogrevanja je šla gor. Vse se načeloma vse drži, ampak vseeno takšni skoki, kot so bili, pa ko jih je tudi župan omenil, je pa vedno stvar drugačne presoje. Z moje strani danes še samo to, da se trudimo na ministrstvo maksimalno, kar se lahko. Absolutno se želim vaše podpore. Na nek način že naprej vem, da kar koliko bomo naredili, ne bo dobro. Morate pa tudi vedeti, da sem minister vseh Slovencev, ne samo te doline. Že dobivam iz drugih koncev Slovenije razno razne pobude, da kako boste pa nam pomagali. Tudi mi imamo ogrevanje, tudi mi imamo razno razna okoliščine in je treba seveda uravnoteženo peljati politiko. Ampak treba je pomagati absolutno vsem Slovencem, Slovenkom, vsem, ki imajo danes mogoče kakšen izziv pred sabo in ta energetski ogrevalni del, ki spada pod mojo pristojnost, upam trditi, da bomo naredili maksimalno, da se to zagotovi in da bo to problem rešen. So pa še drugi problemi, kot sem rekel, regionalni, gospodarski, socialni, predvsem pa finančni. Ta del bo pa tisto, ko bo zagotovil, da se stvar lahko pelje naprej. Hvala lepa, da ste me poslušali, da ne bom predolg. Z moje strani sem še to, da poskušamo biti enotni, odprt sem za vse ideje, za vse pobude, morajo biti pa seveda pravno utemeljene in pa seveda tudi na koncu izvedljive, pa ključno, kar vedno rečem, v dobro ljudi, v dobro zaposlenih, socialna pravičnost je tista, katero bo treba v vsakem trenutku seveda slediti. Me poznate, da sem tudi jaz kot Bojan iskren in me bom eno stvar povedal. Popravnega izpita v tej dolini nemamo več. Jaz sem en tistih politikov, ko sem že malo dolg v tej politiki in sem dal že kar nekaj skos. In k meni so prišli energetski strokovnjaki in so mi preprečevali, kako je vse nekaj treba podnujno nekatere stvari narediti, da bo zadeva boljša, da bo zadeva predvsem boljša za Šaleško dolino in tudi za republiko državo, za našo državo. Pa vidimo, da po parih letih smo še pred hujšim vprašanjem in pred večjimi težavami, kot smo bili pred parimi leti. Pa veste zakaj? Ker danes govorimo o prihodnosti Šaleške doline. Zdaj, da smo prišli do teh odločitev, je seveda en je ta zeleni prehod, drugo so neke odločitve Evropske komisije in tukaj mi moji kolegi zmeraj pravijo, Matjaž, tukaj ne preveč govori, to ni zdaj moderni in tako naprej, ampak jaz vam moram povedati. To, kar Evropska komisija v zadnjem obdobju naredila za Evropo, vidimo do danes rezultate. Tovarne po Nemčiji se zapirajo, zeleni prehod se fajn sliši, ni pa realen in ima socialne note. In to na nek način tudi jaz pričakujem. Fajn je govoriti o električnih avtomobilih, ampak električne avtomobile se lahko privošča samo menedžeri, še tistim damo dohodnino, odbijamo, prepor z delavcev v premogovniku se električnega avta nikde ne bomo kupiti. Zato moramo v Evropi najprej spremeniti logiko. Ampak zdaj kazati v Evropo nam nič ne bo pomagal, ker smo v problemih danes stvarnih in treba rešovati. Bojan je na vladi nam razložil, zakaj je potrebno storiti. Jaz bom zdaj tako rekel, glede na to, da Bojana poznam kar nekaj časa, dve leti pa kot kolega v vladi. Nimam nobene pravice mu ne verjeti. Ampak, seveda, tukaj je rekel župan, tudi Bojan bo prinesel na vlado številke in tudi Bojan bo prinesel na vlado predvsem to, kar je župan povedal, člene pravne, zakaj delamo to. In, kakor jaz razumem in bom to zagovarjal, delamo zato, da bomo naredili bolj jasno sliko in še boljšo prihodnost za Šaleško dolino. Mi smo se odločili, da bomo leta 33 zaprli. Zdaj eni se strinjamo, eni se ne strinjamo, v to več ne bom jaz vlagal. Ampak rekli smo, da bomo premogovnik in TEŠ leta 33 zaprli. Ok.
In temu primerno država že danes in naše ministrstvo, potem bo tudi Sandi povedal, svoje absolutno delamo kot, da bo leta 33 zadeva zaprta in mi ne moramo čakati do leta 33, se pravi, premogovnik bomo zaprli, tež bomo zaprli, pa bomo pa začeli delati. Mi moramo delati, smo že malo pozni, ampak delati za to, da v bistvu nova prihodnost in nova dodana vrednost v Šaleški dolini raste in da bo 33. leta v bistvu samo nek simbolni način, se pravi zaprtje premogovnika. In iz tega vidika, jaz bom pol mogel iti malo prej, razlog je čist družinski, moja hčerka 32 let praznuje, zato sem tudi Frangeža povabil, da je prije sem in bom bo vse odgovoril, ampak mi smo v tem času, ne glede na interventni zakon, razpisali že kar nekaj sredstev za to, da lahko gospodarstvo v Šaleški dolini dobi neka sredstva za nove delovna mesta, za dviganje dodane vrednosti, v bistvu za novo perspektivo. Maja 24 je bil objavljen javni razpis za spodbujanje investicij za gospodarstvo prestrukturiranje v zasavski in savinsko-šaleški premogovniki regiji, za pravični, tako imenovani pravični prehod 24-27 v vrednosti 42 milijonov 500. V dogovoru z regionalnimi razvojnimi centri in v Zasavju in tukaj v Velenju in tudi z lokalnimi skupnostmi. Od tega bo seveda en del šel v Šaleško dolino, bistveno manjši del v Zasavje. Cilji, za katero smo se skupaj odločili, je seveda dvig dodane vrednosti, zmanjšanje odvisnosti gospodarstva ene in druge regije od fosilnih goriv, večje število tujih investicij, domačih in tujih investicij v teh premogovnih regijah in tako naprej. Razpisana sredstva v višini 68 milijonov, za Sašo, kot sem rekel, 42 milijonov pa pol, za 12 milijonov pa pol gre za velika in 29 milijonov pa še nekaj za mala in srednja podjetja. In to se bo procentovalno pač na nek način sofinancirali. In mi bomo šli naprej. In mi bomo tudi, potem bo verjetno Sandi lahko še povedal, mi bomo iskali še druga sredstva, tudi iz kohezijskih in ne vem kakšnih sredstv, da probamo, ne da probamo, da bomo dali neko novo prihodnost premogovni regiji. Čeprav vemo, kakšna je Evropa do vsega tega, mene je Srečko naučil, pa prebral sem, da je Evropa nastala na osnovi premoga in jekla. Ne? In regije, ki so imele premog in jeklo, so v bistvu naredile to, da je v Evropi danes tak, da je Evropa tako razvita, kot je, in v bistvu je treba vrniti samo nazaj. Tako da jaz sem, kar se tega tiče, zelo pozitivno naravnan. Meni je včasih bolj strah, da ne bomo mogli vse, da ne bomo mogli vse počrpati, da bo enostavno denarja na nek način preveč. Ampak verjamem, da ste tle navajen, da se bo vse to na nek način zgradil. Kar se tiče pa interventnega zakona, vam moram pa povedati meni. Jaz sem se naposlušal od raznih energetikov vseh zgodb. Jaz nobenem energetiku se upravičujem, večina vas je tudi več ne verjamem. Ker jaz moram knof pritisniti, pa jaz moram roko gor dati. Ampak eno stvar pa povem. Ni mi važna pravni status podjetja. Meni to ni pomembno. Meni je važno, da to podjetje živi, da daje delovna mesta in da je socialno in družbeno odgovorno. Ali bo to javno gospodarska družba, ali bo družba v sistemu HSE-ja za mene manj pomembna. Vem pa eno stvar. Mi MLM-ja v Mariboru nismo mogli rešiti zaradi državnih pomoči. Enkrat smo dali denar, drugi smo dali, ta tretjič ga nismo mogli dati in gre firma v stečaj. Tega me je bolj strah. Zato ne morem komentirati interventnega zakona, če ga še kolega videl ni, kako ga ne jaz komentiram. Še on ne ve, kakšni so členi. Vem pa eno stvar. Da interventni zakon nima nobene veze in ne bom dovolil z prestrukturiranjem regije, zato ker ima Sandi in da noben ne bo očitil Šaleški dolini, da denar mečemo v Šaleško dolino. Ni res. Mi perspektivo premogovništva ugašamo in moramo dati Šaleški dolini drugo perspektivo. Z denarjem, ki prihaja iz Evrope, z denarjem, ki prihaja iz integrale, in predvsem z novimi idejami, ki morajo nastati tukaj v Velenju in Šoštanju.
In mi smo naredili malo napake, seveda spet v dveh dneh, ne, vsi zakoni morajo biti istočasno napisani, ni res. Interventni zakon, zato da ne bomo imeli večjih težav, mora biti hiter napisan, zakon, ki ga pa piše Sandi, in vam bo pol povedal, mora biti pa usklajen predvsem z vami, z vašimi potrebami, z vašimi idejami in ga rabimo v bistvu par mesecev pisati in verjamte mi, da bo Sandi povedal, kdaj bo spisan, predvsem pa koliko denarja bo za tem zakonom in kakšno perspektivo bo dal ta zakon Velenju. Dokler sem jaz na tem resorju za gospodarstvo, se bom boril, da bo v Šaleški dolini in tudi v Zasavju se ustvarila nova dodana vrednost, nova delovna mesta, ki vendarle temeljijo tudi na tradiciji. Tako da vse in hvala župana obedva, da ste nas povabila in kot načetko ste rekel, nimamo več časa, nimamo več privilegija, da nismo ta moment poenoten. Nič ne bo, nobena stranka ne bo dobila političnih točk, če bo rekla, socialni demokrati smo krivi za vse, kar se naredili v tem, v tej Šaleški dolini. Jaz nisem nič slabega v življenju naredil, ampak tist, kar so mi strokovnjaki povedali, da je fajn. Zdaj pa vem, ko sem prvič na izvrš, kot minister, vem, kaj lahko naredim in kaj je moj vpliv, da lahko pomagam kot minister za gospodarstvo, za perspektivo slovenske gospodarstva, v tem primeru pa absolutno Šaleške doline. In veste, da so ne samo vrata odprta. In dajmo samo ta moment, ne delati političnih točk iz tega, ker nam ne bo nič koristil, ampak naredimo tisto, kar je prav za prihodnost Šaleške doline. Hvala. Jaz se zahvaljujem za priložnost, da bom še enkrat lahko povedal pravzaprav o tem, kakšni ukrepi Ministrstva za kohezijo in regionalni razvoj potekajo v Šaleški dolini, ker sem to v zadnjih dveh letih, kar sem minister nekajkrat povedal, ampak mogoče se bo to slišalo zdaj bolj kot sicer. Bojan, jaz se ti zahvaljujem, da si nas pohvalil za delo v zadnjih 14 dneh, ampak naše ministrstvo, takrat še služba vlade za kohezijo, od 2. junija 2022 trdo dela, ker ni bilo partnerskega sporazuma, ker ni bilo programa in smo v Sloveniji pravzaprav uspeli privarčevati 500 milijonov evrov, ki bi jih izgubili, če ne bi bil program decembra 2022 strani komisije sprejet. Zakaj to govorim? Zaradi tega, ker znotraj tega programa je 240 milijonov namenjenih premogovniškim regijam. Jaz sem bil župan mestne občine Murska Sobota in član odbora regij. 2017 v Bruslju so predsedniki regij in župani regij Severno Porurje in pa Vestfalija povedali, da zaradi opuščanja premogovnikov bo milijone delavcev izgubilo delovna mesta in naj komisija nekaj naredi. In takrat se je začel proces pomoči premogovniškim regijam znotraj sklada za pravičen prehod. In takrat, če nihče ni govoril o Sloveniji, o Zagorju, Zasavju, o Šaleški dolini, in takrat se je uspela Slovenija pravzaprav priklopiti v ta mehanizem in dobiti 240 milijonov evrov v finančni perspektivi 2021-2027, ki jo zdaj intenzivno izvajamo. In prestrukturiranje obeh dveh regij poteka že 2 leti. In tisti, ki pravi, da bo zakon o prestrukturiranju Šaleške regije začel proces prestrukturiranja, ni poslušal to, kar jaz v tudi Šaleški dolini govorim že 2 leti, ker hodim sem na različne predstavitve, na različne dogodke in ravno danes sem dobil pismo komisarja Šefčeviča, ki je bil zadnjič tu in smo mu predstavili, kaj delamo na področju prestrukturiranja regije Saša in se zahvalil in pohvalil vse udeležence, ki smo mu to predstavili. Program prestrukturiranja regije Saša že poteka. In ni res to, da si mi z zakonom o prestrukturiranju kupujemo čas, imamo ga pa že na mizi. Jaz ga imam že na mizi in sicer takšnega, ki so ga v vsej 2/3 predlagali tisti, ki ste tukaj doma.
tisti, ki tukaj delate, zaradi tega, ker pri nas se držimo principa nič o vas brez vas. In zakon bo 10. decembra na mizi pripravljen. Ampak s tem zakonom se prestrukturiranje ne bo začelo, ampak se bo nadaljevalo za naprej. Jaz se ne bom spuščal v interventni zakon, to je Bojanova materija, ne v zapiranje rudnika, to je materija Ministrstva za naravne vire in prostor, ampak v prestrukturiranje. In zdaj, kaj zajema bistvo to? Mi ta trenutek imamo že za 80 milijonov odločitev podpori za konkretne projekte, ki smo jih dogovorili skupaj z obema županoma in županom Šmartnega. Tri občine so upravičene do 186 milijonov evrov za različne programe prestrukturiranja, za pomoč podjetjem, pomoč občini, za pomoč pri prekvalifikaciji delovne sile, za renovacijo oziroma prenovo daljinskega ogrevanja in tako dalje in tako dalje. To teče in teh 186 milijonov bo v koncu letošnjega leta že v pravzaprav pogonu. Še za 101 milijon imamo pripravljenih razpisov za te tri občine do konca leta. V komisiji intenzivno potekajo pogovori in tako kot sem dvignil roko takrat tudi v odboru regij, bom zdaj tudi kot minister za kohezijo in regionalni razvoj, da se v finančni perspektivi 28-34 nadaljuje program sklada za pravičen prehod. Se pravi, da bojo premogovniške regije še dodatno do leta 34 deležne sredstev za pravičen prehod. To, kar je minister Han povedal, je zelo na mestu. Mi imamo skupaj z občinami in ministrstvi en velik izziv. Kako bo do konca leta 27 absorbirati 200 milijonov evrov, ki je na razpolago? Kajti poleg teh 186 milijonov iz sklada za pravični prehod, mestna občina Velenje dobi še več kot 10 milijonov iz sklada za celostne teritorijalne naložbe. Tukaj še dogovor za razvoj regij. 200 milijonov čez palec bo treba absorbirati do konca leta 27. In tedensko sedimo skupaj za to, da bi projekte zagnali, da bomo ta denar porabili. In tukaj je za nas vse skupaj velik izziv in mi na ministrstvo smo zraven. Glejte, jaz imam eno izkušnjo, 2014 sem postal župan mestne občine Murska Sobota. Takrat je padla Mura za 7500 zaposlenimi in Pomurka približno 2000 zaposlenimi. A veste, kaj je bilo takrat? Začeli smo reševati, ko so bližje mrtvi. Mi pa ta trenutek delamo pravočasno za to, da ko bodo prišli procesi ukinjanja počasnega ukinjanja in zapiranja, bomo imeli rešitve že na terenu. In se mi zdi, da ta trenutek je tudi ne samo na ministrski ekipi, pa ekipi obeh oziroma treh županov naloga, ampak tudi svetnic in svetnikov, da skupaj naredimo vse, da ko bo zadeva pravičnega prehoda, kakorkoli se sliši to moraliziranje, ali, ampak pravičen prehod in pa prehod na zeleno je nujen, kako ga bomo izpeljali, pa od nas odvisno. In skupaj ga bomo izpeljali. In mi smo tu zraven, jaz nisem danes prvič v Velenju kot minister, verjetno že 10. in bom še 20. in še večkrat, če bo treba. In hvala, da ste me povabili in jaz mislim, da tako pri zakonu, kot tudi pri strategiji razvoja regije, razvojne regije Šaleška dolina, ki je tudi posebna zgodba, bomo delali skupaj. Mi zdaj na ministrstvu pripravljamo zakon o spremembi zakona o skladnem regionalnem razvoju, ki je nujen potreben sprememb. In tukaj ta zakon imamo tudi že tako daleč, da pišemo obrazložitev predlaganih sprememb. A veste, koliko časa smo ga delali? Leto pa pol po občinah, po razvojnih regijah, z razvojnimi centri, za gospodarsko zbornico, obrtno zbornico, za to, da bo zakon tak, bistvo, ki bo v življenju izvedljiv in ki bo pomagal jačati regije.
To je naša naloga tudi ministrstva in se mi zdi, da tudi na tem področju regionalnega in skladnega regionalnega razvoja, ki sopada pravzaprav z tem, o čemer sem govoril, lahko skupaj naredimo veliko. In glede na to, da je ministrstvo za naravne vire in prostor pristojno in odgovorno za zakon o postopnem zapiranju premogovnika Velenje, bom povedal naslednjih dejstev, nekaj dejstev in bom kratek. Premogovnik Velenje je že pripravil izhodišča za zakon o postopnem zapiranju premogovnika Velenje in jih je letos julija ažuriral. Imeli smo sestanke. MNVP že ima dlje časa pripravljen osnutek zakona o postopnem zapiranju premogovnika Velenje, ki ga usklajujemo z julijskimi izhodišči, tudi z ministrstvom. Posebej bi pa omenil, da je to seveda medresorska zgodba. Poslali smo ga na Ministrstvo za okolje in energijo, na Ministrstvo za kohezijo, za Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve, Ministrstvo za gospodarstvo in na Ministrstvo za finance. Ocenjujemo, da bomo v septembru, in danes je 11. september, se pravi, zelo kmalo pripravili gradivo in ga poslali informacije o prestrukturiranju TEŠ-a, dopolnili, s katerim je pa podano novo izhodišče za pripravo programa postopnega zapiranja in za dopolnitev zakona, za katerega smo pristojni. V roku dobrega tedna imamo sestanek s premogovnikom Velenje pa HSE-om, kjer se bomo uskladili, datum je določen. Še enkrat podarjam, da je to medresorska zgodba, gre za tehnično področje, tehnično-tehnološko, rudarsko, ki je pristojnost našega ministrstva in gre seveda za socialno zgodbo in za gospodarsko zgodbo. Še ena stvar, ker je minister je še omenil zakon o prestrukturiranju regije Saša. Tukaj je ključno, da se poleg tega, da mi pripravljamo en zakon, MKRR drugega, da sta ta dva zakona in vsi ostali zakoni apsolutno usklajeni. To je tisto najpomembnejše, kar moramo narediti. Glede finančnih virov so ministri že povedali, jaz bi pa samo še eno stvar povedal, ker je ministrstvo poleg tega, da je pristojno za rudarstvo, tudi pristojno za umeščanje v prostor. Na koncu imamo dostikrat problem, da imamo projekt, ki ni umeščen v prostor. In tukaj bomo seveda v skladu s svojimi pristojnostmi tako za državne projekte, kot tudi za občinske projekte, glede na zakon o urejanju prostora, pomagali, da bodo ti projekti pravočasno umeščeni v prostor. Hvala lepa. Hvala za tako uvod, župan. Sem že navajen, da nas obravnavate po tisti kritičen del. Čeprav jaz mislim, da bo treba dojeti tukaj, da res delamo vsi v iskanju rešitve in da kdorkoli, ki ima kakršnokoli rešitev, ki misli, da je boljša, je dobrodošel, seveda časa ni pretek, ampak vse rešitve, ki so bile kakršnekoli predlogi, smo vzeli obzir in probali rešiti in to sem tudi županu že pred 14 dnevi na sestanku povedal, če imajo kakršnekoli rešitev, z veseljem pregledamo tudi to in preučimo. Prej je župan vprašal, kateri zakon se je spremenil, zakaj ni več možno financiranje TEŠ-a kot zdaj. Noben zakon se ni spremenil. Osnovni princip državnih pomoči oziroma nedržavnih pomoči je, ali se subjekt, se pravi gospodarska družba, ki je v državni lasti, obnaša, kot da bi bil to privat investitor, ali deluje tako, kot da bi se privat lastnik odločil za zgodbo. TEŠ je žal zaradi okoliščin, ki so bile spremenjene od takrat, ko so ga planirane, do same izgradnje, vsa leta nekako več ali manj potreboval neko pomoč. V letih 2014-2013 do leta 2020 se je to reševalo z dokapitalizacijami. TEŠ in premogovnik Velenje sta skupaj prejela cirka 950 milijonov dokapitalizacij strani HSE-ja. Zakaj je bilo to možno? Ker smo vedno, HSE je vedno lahko dokazoval, glede na prognoze, glede na gibanje cen na borzi v bodočih letih, da je to odločitev, ki je skladna s tem principom, da bi se tudi privatni investitor tako odločil, tako imenovan PIT test, private investor test, in vedno smo uspeli dokazati, da je to nekaj, kar je smiselno in da ni smiselno dati zapreti stvari, ampak je smiselno vložiti neko dokapitalizacijo, ker se bo bodoče ta denar vrnil. HSE je potem leta 2021 prišel kar v težavo in med takrat, ki se ne bilo na HSE, so iskali vse rešitve, kako
to stvar zapeljati, ker se je takrat že trg toliko obrnil, da niso več mogli teh PTS-ov in dokapitalizacij nadaljevati. Na srečo je ekipa na HSE-ju takrat, zgodba, ki se je začela že nekaj let prej, res dobro delala in se je uspelo spogajati oziroma doseči to, da je Alstom plačal 260 milijonov poravnave TEŠ-u, več kot polovico tega v denarju, preostali del pa v zniženih obveznostih remontov v naslednjih letih, se pravi delno kot neke vrste bon za remonte. To je rešilo TEŠ v letu 2021. Leto 2022 je prišla energetska kriza, ki je cene dvignila zelo visoko, poprečna cena 260-265 evrov, na posamezne dneve za bave naprej so bile cene celo više. V glavnem, takrat je HSE prišel na tako imenovano cost plus metodo, se pravi, ne bom razlagal detajlov, ampak metoda, ki pravi, da če v triletnem obdobju daš približno toliko elektrarni, spravi po neki stroški plus neki mali pribitek, kot bi bila ta vrednost na trgu, se pravi, če daš ne vem, 130 evrov na trgu, je blizu 130 evrov, je to približno tržna cena, ni treba gledati vsako leto, se gleda triletna obdobja in ni to nedovoljena državna pomoč. V letu 2024 smo precej na škrge, ampak prišli skozi še s to metodologijo zaradi visoke cene v letu 2022 in potem relativno nižjih cen, govorimo 265 poprečna cena leta 2022, pa krok 100 evrov 2023 pa 2024 in je bila poprečna cena približno na nivoju stroškovne cene TEŠ-a. Malenkost pot, ampak blizu. Z letom 2025 v leto 2022 odpade iz te trihletnega obdobja in mi spravi imamo same cene tam, ki so okrog 100 evrov, na drugi strani pa stroškovna cena TEŠ-a ranga velikosti 185-180 evrov. In seveda to, ta zgodba ne gre več skupaj. In tukaj smo angažirali davčne, pravne, vse svetovalce in vsi so rekli, da ni varianta, da nam to po domače požegnajo, da je to še sprejemljiva metoda. Zato HSE s 1. januarjem nima več možnosti, da bi dajal TEŠ-u pokrivo stroškovno ceno, ampak bi mu lahko po 1. januarju dajal samo še ceno na trgu. V drugi strani tudi dokapitalizacija ne bi možna, ker tudi PIT-test ne bi pokazal pozitivnega zida. Kar pa pomeni, da če bi šli v to, bi bila to nedovoljena državna pomoč, pomeni sledijo kazni Bruslja, pomeni verjetno postopek, pomeni Bruslja naloži, da tako je potrebno prenehati s takim financiranjem in sledi zgodba, gre v napačno smer. Kaj se zgodi, če se nič naredi? Mi, kot KSE, se pravi 1. januar, ne moramo dati nič nobene druge cene kot to, kar bo tržna cena za termodivizijo. Na upravah TEŠ-a in premogovnika je potem obveza, da morajo sprožiti insolvenčne postopke. Neko postanejo nelikvidni, neko zmanjka denarja že prej, ko vidijo, da se to lahko zgodi. In so oni dolžni to storiti. In potem je, ker ni dovolj denarja, cenilci bi spravili vrednost TEŠ-a in premogovnika na nič, ker pač bodoče poslovanje kaže negativno, potem je negativni kapital, negativno poslovanje, vemo kam vodi, zelo, zelo hitro se stvari odvijajo in tako kot povedal minister, se ne smeje pustiti, da se ta dogodek začne odvijati. Zato smo skupaj angažirali tudi po nalogu, oziroma obvestili SDH, SDH je dal to v letni načrt upravljanja že za leto 2024, da moramo preučiti vse možnosti izločitve in rešitve. Mi smo najeli domače tuje strokovnjake, ki so tudi sodelovali pri rešitvah, ki so uporabili Nemci in ostali in pregledali res vse možne procese, trajajo 4-5 mesecev, možne variante, kako so drugi to počeli, druge države, uradno, neuradno in drugače. In tukaj pa je prišlo do spremembe zakonodaje držav. Metodologijo, ki se uporablja večina držav, Poljska pa Nemčija, pa še potem tudi druge, Velika Britanija, mislim, da je bila Francija, več držav, se pravi kot neke vrste ta CRM mehanizem, capacity remuneration mehanizem, se pravi mehanizem, kjer se ugotovi, da brez nekega objekta bi bila ogrožena varnost elektroenergetskega sistema in se potem ni razpis in se da dodaten denar, da lahko elektrarna funkcionira. Ni več možen, ker s 1.7.2025 elektrarne, ki imajo več kot 550 kg izpusta CO2 na megavatno uro proizvodnje, niso več upravičene, ne smejo več zaprositi za ta mehanizem. TEŠ ima izpuste okrog 950 do 1000
kilogramov na megavatno uro. Se pravi, tudi če bi Eles uspel dokazati, da je brez Teša obratovanje ni dovolj zanesljivo, kar pa ni lahka naloga glede na vozne kapacitete in ostalo, v normalnih razmerah, je pravna zgodba taka, da ne gre. In potem edina rešitev, ki je bila identificirana kot pravna možna, je rešitev, podobno kot so to uporabili Slovaki leta 2021 in ki je Evropska komisija to nekako odobrila, je, da se, zaradi tega, ker nimamo nadomestnega vira, če se Teš ugasne v Šaleški dolini, da se prekvalificira Teš, da je primarno zagotavlja toploto in se ga nekako umakne iz trga. Ker se ga umakne iz trga, ni več konkurenca ostalim tržnim subjektom, pomeni, da tudi ni več zgodbe državne pomoči. Ker če dobi denar, potem ta s tem denarjem ne vpliva, ni nelojalna konkurenca ostalim proizvajalcem na trgu. Seveda, tukaj so določeni pogoji, po te pogoje seveda ne more obratovati enako, more obratovati to, kar je potrebno za toploto, more biti izločen, odvojen od tržne dejavnosti, zato je to, zakaj ne more biti več v HSE-ju, ne more biti več HSE prodajalec te elektrike, ker potem bi se lahko s tem okoristil, bi Evropska komisija rekla, da jih samo po domače povedano prenašamo okrog, ne, in da to ni to, se pravi, treba najti neodvisnega prodajalca, tudi GEN-I ne more biti, mora biti nek odvisen, ali Borzen, ali Eles, ki bo te aukcije organiziral, prodajo proizvodno Teša, skratka, da nima veze z tržnimi igralci, tisti, ki to organizira. In to je nekako rešitev, ki smo jo tudi predstavili ministrstvu. Kaj pomeni to v praksi? Teš bi točne količine še z finančnimi in tehničnimi svetovalci, ki smo najeli tujimi, preverjamo skupaj z ekipami iz Teša in premogovnika, ampak nekako gre v te smer rešitev, da mogoče bo kasneje direktor premogovnika vam bolj natančno razložil, kako in kaj, da bi se ena od dveh jam, jama Pesje, zaprla in se šla predčasno v zapiralna zapiranje. Ta je jama, ki ima slabšo kvaliteto premoga, ima večje težave pri izkopu, letos imamo tam 4 mesece že težavo z izkopom, ker praktično zelo malo gre količin ven, prodari se trudi na vse pretega, ampak so pač take geološke razmere, da niso ugodne. Ta jama je tudi pod pregrado med Velenjskim in Šoštanjskim jezerom, ki se zaradi kopanja pod to pregrado pogreza, je treba nasuvati nov material na to pregrado, kjer imamo s 1. januar zopet nove ekološke omejitve zaradi molibdena, kjer zopet pomeni nekaj milijonska strošek za Teš. In vse te razlogi so pripeljali do tega, da je tudi tam premogovnik potem predlagal, da se gre v zaprtje jame Pesje, obratuje pa še dalje jama Preloge, ki bi lahko dajala v naslednje leto, mislim, da okrog še 1.800.000 ton ven in potem se počasi ta proizvodnja znižuje proti 1 milijon tonom v naslednjih letih tam do predvidenega konca. In Teš bi, spravi, za proizvodnjo toplote lahko nekje delal približno slabo ali pa dobro tretjino tega, kar dela zdaj, poleg tega pa skupaj z pravnimi strokovnjaki vsemi študiramo tudi varianto, kako bi Teš lahko dodatno v urah, ko je cena na trgu višja od njegovih stroškov, delal na maksimalni moči, zato da bi s tem tudi znižal potrebno subvencijo države za toploto, kar je uradni razlog, in s tem bi lahko prišel praktično na količine, ki bi omogočile, da porabimo vsta premog, ki bi ga premogovnik izkopal. Vam bo kasneje direktora več povedala, ampak na ta rešitev nekako zagotavlja, da ne bi bilo odpuščen, ni potrebno po odpuščenih, še celo nekaj delavcev verjetno bo potrebno zaposliti premogovniku, pa tudi Teša verjetno kakšnega, pa bi rekel, lahko zapeljamo stvar, ki je tudi iz vidika Evropske komisije dokaj varna, da ne bi bilo težav. Seveda, nobene rešitve ni 100%, vem, da so številni očitki, kaj bo potem HSE imel velike dobičke in tako naprej, ja, HSE je posloval lani daleč najboljše v celi zgodovini, predlanski je imel HSE 300 milijonov izgube, lani 390 milijonov plusa, na podlagi tega smo lahko vrnili 492 in letošnjega poslovanja smo lahko vrnili letos sred leta vseh 492 milijonov, ki smo jih dobili posojila od države, to mislim, da je eden prvih primerov v državi, da je kdo tako vrnil sredstva. Dodatno smo dobili sklepe SDH-ja oktobra, sred oktobra vračamo, dajemo državi dodatnih 100 milijonov dividend,
se pravi, pobira država, kaj bo verjetno šlo za reševanje poplavnih težav, ki, oziroma stroškov, ki so nastale državi, in si delamo tvar, da tudi v bodoče bo država dividende, ki pripadajo lastniku državi, porablja za verjetno reševanje zgodbe termodivizije. Tako da, iz vidika države finančnega, ali bi reševal HSE ali rešuje preko te zgodbe države in izločitve, je finančno enako, seveda pa vprašanje, ali bojo vsa leta zadovoljstvovala sredstva iz HSE, glede na to, da cene elektrike padajo, tudi ta plus, ki se ustvarja s hidroproizvodnjo, pada in verjetno bo treba vključiti še ostale akterje na energetskem trgu, da bi prispevali za polno, bi rekel, ta potrebe interventnega zakona. Govorimo pa cirka 150 do 200 milijonih letno potrebe denarja skozi interventni zakon, plus, da se to izvede, je pogoj tudi sprejem zakona o zapiranju premogovnika, ki mora biti sprejet najkasneje do marca naslednje leto, zato ker se predvideno, da bi se z junijem, julijem že začela zapiralna dela in že na naslednje leto iz tega predvidel premogovnik, mislim, da 44 milijonov sredstev, prihodkov in tudi potem v naslednjih letih nekje tak obseg približno prihodkov po letih. Pred nami je kar nekaj izzivov, rešitve tiste, ki so nakazane in ki so poznane, so bile že v vseh teh ekspozejih povedane, od zakonodajnega dela pa ne nazadnje do tehnično-upravnega dela, ki ga imamo namen izvesti znotraj HSE-a in potem z izločitvijo HSE-a. Naj poudarim, katere stvari pravzaprav glavne kot cilje zasledujemo. Prvi in glavni cilj je ta, da nihče v premogovniku Velenje ne bo izgubil službe. To se sicer čuje nekoliko utopično, vendar zadeva pravzaprav sploh ni taka. Namreč, takoj, ko pričnemo z zmanjševanjem proizvodnje, pričnemo tudi z zapiranjem ene od jam. Kar pomeni, da vsa tista ekipa, ki deluje na proizvodnem delu jame Preloge, ki je predvidena kot tista, ki bi nadaljevala proizvodnjo, normalno nadaljuje proizvodnjo. Vsi tisti, ki so vezani na jamo Pesje, gredo na zapiralna dela. In ta del potem zapiralnih del je tudi financiran z strani države skozi zakon o zapiranju. V naslednjem letu imamo predvideno za to 44 milijonov, potem pa vsako leto naprej 50 milijonov. To je eden od tistih vzvodov, ki bo povzročil to, da cena premoga ne bo podivjala. Zaradi tega, ker se velik del tudi fiksnih stroškov, ki jih premogovnik ima zato, ker je odprt, prenese tudi na zapiralna dela. Namreč, del premogovnika bo tisti, ki bo aktiven, del premogovnika bo tisti, ki bo neaktiven in v fazi zapiranja. In vse, kar je v fazi zapiranja, se financira skozi zakon o zapiranju. Drugi cilj, seveda, ki ga pa sledimo, je oskrbovanje premoga v Tešu in sicer gre tukaj za varno oskrbo in ravno zato se ne bo drastično znižal takoj odkop v naslednjem letu, temveč gre postopoma na nekje najverjetneje 1 milijon 800, 1 milijon 600, 1 milijon 400, 1 milijon 100, zasledujemo z proizvodnjo tudi naravni odliv kadra in s tem prihaja do tega, da, kot sem že omenil, ne bo odpuščan, na drugi strani pa se veča deponija in z večanjem deponije potem mi lahko na daljši rok tudi zamejimo riziko, ki nam nastaja zaradi manjšanja ekipe in zaradi izredne odvisnosti proizvodne, ki nastaja potem samo na enem odkopu. In če se nam kakršnakoli zadeva zgodi oziroma ko se nam bo zgodila, namreč rudarstvo je odvisno od geologije, popolnoma enako kot je recimo hidroelektrarna odvisna od vode takrat, je pri nas odvisno od tega, v kateri del premogovnika pridemo. Nekateri deli so nepoznani. Mi imamo z vrtinami in z matematičnimi modeli sicer upisane stvari, vendar na mikronivoju se nam stvari spreminjajo. In na mikronivoju lahko prihaja na nekaterih območjih, ki so morda dolgi 100 metrov, široki nekaj 100 metrov, do bistvenih anomalij v sloju, ki nam povzročijo potem, da pride do nekih zastojev. In ravno zaradi tega
Ker smo potem 100% izpostavljeni tem rizikom, je potrebno na deponiji vzpostaviti neko ravnotežje, da imamo potem čas sanirati takšno stanje in se takrat potem napaja lahko TEŠ normalno iz deponije. To so v bistvu ta dva glavna cilja in zasledovanjem tem verjamem tudi, da ne bo takšnega pritiska, kot je pričakovan na ceno tudi premoga za ogrevanje. Zdaj, kar se tiče same rešitve, se jaz ne bi dotikal, ker je generalni direktor že zelo podrobno to zadevo pojasnil. Kaj pa v praksi to dejansko pomeni za TEŠ kot TEŠ, je verjetno jasno tudi vsem ostalim. Gre za spremembo pravnega statusa, gre za spremembo lastnika in pa ne nazadnje bo šlo tudi za spremembo v načinu obratovanja. Če smo zdaj proizvajali nekje slabih 3000 gigavatnih ur električne energije in pa nekje malo manj kot 300 gigavatnih ur toplotne energije, so pa zdaj zgodbo obrnila. To pomeni, prevladujoč bo zdaj element proizvodne toplotne energije in električna energija se bo temu sproti prilagajala. Dejstvo je, da če mi proizvajamo toplotno energijo, ne moremo proizvodne električne energije znižati na nič, ampak je vedno nek minimum moči, ki ga blok mora, s katerim blok mora obratovati. To pomeni nekje okvirno proizvodnjo za cirka 300 GWh toplote, 1100 do 1300 GWh električne energije. Kar se cen tiče, če ostanem pri toplotni energiji, mislim, da vsem jasno, da najbolj vplivna elementa, ki narekujeta to ceno, sta premog in pa CO2 kuponi. Po podatkih iz prvega pol leta letošnjega leta lahko rečemo, da je to razmerje nekje 44% odpade na premog, pa 37% na CO2 kupone. Na podlagi tega, kar je prej Marko izjavil, v izračunu cen električne energije, seveda, ko bojo ti podatki znani, ta trenutek še niso potrjeni, jaz tudi ocenjujem, da do kakega drastičnega povišanja cene toplotne energije v prihodnjem letu naj ne bi prišlo. Toliko na to temo, v bistvu kot odgovorna oseba firme, o kateri se danes pogovarjamo, pa ki je spet na tapeti, bom rekel, se strani celotne Slovenije, z Markom pa verjetno še marsikdo, kar precej težki situaciji. In upam, da ne glede na to, da imamo ta trenutek znano samo eno rešitev, ki pije vodo in ki lahko pripelje do končnega cilja, resnično upam, da se bo zadeva speljala v dobro obeh energetskih družb, in pa ne nazadnje tudi doline. Kakršnokoli stečaj v bistvu pomeni ta trenutek zaustavitev dejavnosti proizvodne. Zaustavitev dejavnosti v primeru termoelektrarne Šoštanj, kar smo tudi dokazali že v preteklosti, ni tako problematična. Znamo zaustaviti enote in jih konzervirati za neko, bom rekel, zmerno obdobje, brez da ima večji vpliv na potem ponovni zagon. Ne vem pa, kaj bi ta zadeva pomenila za premogovnik. Nisem pa tak optimist. Tako da še enkrat upam, da nas vsem skupaj uspe.